Pozdravljeni! Danes vam bom več povedala o PolyJet tehnologiji. Gre za tehnologijo, kjer glava tiskalnika nanaša fotopolimer po plasteh in ga stadiuje UV svetloba. Istočasno se injicira tudi podporni material, ki ga je naknadno po obdelavi treba očistiti. Možno pa je te printe naknadno brusiti, peskati, polirati, barvati, skratka, možno jih je naknadno obdelovati. Printi, izdelani s to tehnologijo, ker so gladki in natančni, zelo primerni za različne panoge, vendar manj primerni ali pogojno primerni za neke zelo zahtevne, tehnične, konstrukcijsko zapletene, funkcionalne kose. Ta tehnologija omogoča tudi tiskanje prozornih kosov, se pravi transparentnih, in so zelo primerni za izdelavo izdelkov, recimo za koncept očal, kot displej na ohišjih ali pa kot pokrovi na lučeh. Printe, narejeno s PolyJet tehnologijo, je možno naknadno obdelovati in zaradi tega so zelo primerni za pramodele za vakuumsko ulivanje. Prednost te tehnologije je, da je možno tudi večbarvno printanje, hkrati pa tudi printanje različne trdote materialov hkrati. MultiJet tehnologija je zelo primerna v takrat, ko rabimo malo število kosov ali pa mogoče samo en kos, zato ker je izredno hitra izdelava. Tukaj govorimo o nekaj urah. Kolikor imate kakršnokoli vprašanje o tehnologiji MultiJet Fusion, nam pošljite vprašanje na info@kemec.si ali pa poglejte na naši spletni strani kemec.si. Naslednjič vam bom več povedala o tehnologiji VoxelJet.